Lepo pozdravljeni. Zakaj ljudje ne naredimo spremembe, čeprav v resnici točno vemo, kaj bi radi naredili? Odgovor morda ni v tem, kar si mislimo, ampak v tem, kar se dogaja globje v nas. Danes govorimo o hipnozi, pa ne o tisti, na katero ste morda najprej pomislili, tisto odrsko, tisto, ko ljudem rečejo, da naj se spremenijo v kokoši, ampak bomo govorili o tisti hipnozi, ki vam lahko ogromno da in pozdravi tudi kakšno takšno stvar, za katero si ne bi mislili, da je mogoče. Z mano danes v studiu dr. Aleksander Šinigoj, predavatelj in strokovnjak za osebno in poslovno rast. Aleksander, živjo! Lep pozdrav. Sva se dogovorila, da se bova tikala, zato ker sva danes na enem takem sproščenem pogovoru, kar hipnoza tudi je, globoka sproščenost, globoka sprostitev, in bi bilo zelo neugodno, da bi se zdaj pa midva vikala in bi bila zelo strokovna. Ne? Res je. Če bi moral na začetku razložiti nekomu, ki v hipnozi ne ve popolnoma nič, kaj bi rekel, kaj je hipnoza, pa če dava zdaj tako malo za primerjavo moj uvod s petelini, s kokoškami in tako naprej. Ja, ko mi opazujemo hipnozo po televiziji, ko vidimo te razne šove, so tam ljudje na nek način izbrani, da prikažejo hipnozo na način, ki v resnici je neresničen. Mi smo vsak dan hipnotizirani. Torej, vsak dan se hipnoza dogaja v naših življenjih, hipnotizirajo nas mediji, hipnotizira nas okolica in največji ali pa najbolj pomembni hipnotizerji smo mi sami sebi. Ko mi začnemo jamrati, danes bo težek dan, ali pa nekdo čuti, da nekaj boli grlo, reče, nekaj se me prijemlje, ali pa sploh nekdo reče, da je nekaj se začne dogajati, mi to začnemo ponavljati v našem umu in kar naenkrat naš nezavedni ko skozi posluša, začne to, kar smo mi rekli, da se bo zgodilo, uresničevati. In se nam potem tudi to zgodi. Torej, hipnoza je način življenja. Mi, ko govorimo, ko mislimo, ko čutimo, programiramo sebe, se hipnotiziramo in s tem potem vplivamo na naše vedenje in vedenje prinaša rezultat. Torej, to ni nekaj, kar se dogaja samo po televiziji, to je nekaj, kar se dogaja v našem vsakdanjem življenju. Lahko je del hipnoze tudi to, kot si rekel, da se zjutraj zbudimo in zunaj pada dež in rečemo, danes pa že vem, da bo šlo vse narobe, ker zunaj pada dež, in potem si to še dvakrat, trikrat ponovimo in dejansko se bodo stvari obračale v smer, da nam vsaj nekaj bo šlo narobe. Ne? Ali bomo pa videli, kot da nam gre vse narobe? Res je. In zanimivo je to, torej, če bi se zavedali, kako pomembno je, kaj rečemo, kaj čutimo, kaj mislimo, potem bi nehali govoriti stvari, ki jih ne želimo, da se uresničijo. Ne bi potem rekli, danes bo šlo vse narobe. Izziv je samo ta, da včasih ta manifestacija, uresničitev nekih hipnotičnih sugestij se zgodi malo z zamikom in potem niti se ne zavedamo, da to, kar se ne je zgodilo, smo sami napovedali oziroma smo sami priklicali enkrat prej. Dolgo časa te že spremljam. Velikokrat sem bila tudi že na tvojih brezplačnih online delavnicah, ki jih ponujaš res veliko. Praktično lahko rečem, da človek nima razloga, da se ne bi lahko malo podučil o moči hipnoze, in to je verjetno tudi tvoj cilj s takšnimi delavnicami. Zdi se mi pa, da je še vseeno velikokrat prepričanje ljudi, ko poslušajo na tak način, če se bom pa pravilno pogovarjala s sabo, potem sem pa že vse naredila in se bodo stvari kar vse rešile. Ampak moč hipnoze pa gre nekoliko bolj globoko in ima večji pomen. Ne? V resnici je vsaka hipnoza samo hipnoza, kar pomeni, tudi če jaz dam sugestijo, in nekdo drug se odloči, da jo bo sprejel ali pa ne. Torej, jaz lahko rečem nekomu, naredi to spremembo in ta oseba v bistvu bo sama rekla, jaz bom naredila to spremembo ali pa je ne bom naredila. Moč sugestije je dostikrat izjemna, predvsem zato, ker mi niti ne vemo, da
ko programiramo svoj ali pa ko razmišljamo, ne uporabljamo samo slike in besede, ker doskrat ljudje mislijo, da hipnoza je samo dvodimenzionalna. Torej, nekdo reče nekomu, ti si nekaj predstavljaj, ti si nekaj reči in potem se bo sprememba zgodila. In včasih lahko mi vplivamo na sebe ali pa na nekoga drugega, tudi z uporabo občutkov, okusov, vonjav, torej vseh 5 dimenzij, s katerimi lahko vplivamo na nezavedni posameznika. Zdaj, rada bi kakšen konkreten primer, mogoče kakšnega takšnega, ki ti je najbolj ostal v spominu, za katerega bi rekel, da je hipnoza naredila tisto, česar nekaj drugega ni moglo. Recimo, da je nekdo že iskal kakšne druge nasvete, morda druge načine, da bi si pri čem pomagal, na koncu pa je to rešil s hipnozo. Ja, torej, največkrat ljudje seveda vidijo tukaj rezultat na področju zdravja ali pa nekega dobrega počutja. In v zadnjem času prakticiram daljše hipnoze, torej zdaj bomo imeli 5-urno hipnozo v kratkem, v enem kosu. In doskrat se zgodi, da ljudje pridejo in potem mi reče Aleksandar, ena gospa mi reka, nisem mogla dvigniti roke 8 mesecev, nič mi ni pomagalo in zdaj lahko dvigne roko in tudi demonstrira, kako jo lahko dvigne, prej ni mogla dvigniti. Ali pa recimo nekdo je testiral različne možne diete in kar naenkrat se ga nekaj dotakne. In še spet poudarjam, ker doskrat ljudje mislijo, da jaz kot hipnotizer nekaj naredim, ali pa nekdo, ki vodi nek proces, vedno je oseba, ki naredi sama spremembo in jaz sem neke vrste spremljevalec ali pa nekdo, ki ljudem pomaga, da sami najdejo vir v sebi. Ker človek ima v sebi vse vire, ki jih rabi za spremembo. Težava je samo ta, da včasih jih nekam skrije ali pa jih zaklene. In mi z neko sugestijo odpremo tisti vir ali pa sprostimo nek vir, ker največkrat ni problem, kako nekaj spremeniti. Ljudje znamo najti strategijo, ne znamo pa najti moč, motiv, samozavest, disciplino, neko konsistentnost, ki nam potem prinese rezultat. Torej, primerov pa jih imam res ogromno. Torej, ne vem, otrok, ki se boji v šolo in jemlje tablete in kar naenkrat dobi moč samozavest in ta ista punca, ki prej sploh se ni upala iti, zdaj študira v tujini. Ali pa recimo nek primer osebe, ki vse življenje kadi in si ne predstavlja, da bo nehala kaditi in sovraži hipnozo ali kakšnokoli drugo orodje za prenehanje kajenja in kar naenkrat se ta sprememba zgodi. In večkrat poudarjam, da je vse hipnoza. Doskrat mi mislimo, da ko nekdo izvaja hipnozo, da se sprememba zgodi takrat, ko nekdo reče, ok, zdaj zapri oči, zdaj, če dam neko zelo enostavno indukcijo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sprosti se, umiri se in zdaj dam jaz neko čudežno sugestijo, da se bo oseba spremenila. Se doskrat zgodi sprememba, preden sploh se je to zgodilo. Ko recimo nekdo, ki izvaja hipnozo, postavi neko posebno vprašanje, ki spodbudi, da se nek vir recimo aktivira in je tisto samo neka potrditev. Torej da oseba ima občutek, zdaj sem res bila v hipnozi, ker sem zaprla oči. Tudi zdaj, ko nekdo posluša ali pa opazuje, pa gleda, se mora zavedati, da gre v neka spremenjena ali pa različna stanja v tem času in mogoče aktivira neko stvar, ki jo drugače ne aktivira v sebi. No? Tako da vedno znova me presenečijo čudeži, ki se dogajajo. Jaz vedno poudarjam ljudem, da te čudeži so že v njih samih, da ni to, hipnoza je samo neka nalepka. Torej, a je to meditacija, a je to neka, ker danes ljudje se bojijo te besede, vizualizacija. Torej, moj mentor Tony Robbins, pri njemu sem trener že kar nekaj let, on reče temu closed eye process, torej proces z zaprtimi očmi. In ljudje zaprejo oči, si nekaj začnejo predstavljati, neki vir aktivirajo v sebi, ki je že vedno bil, samo se je malo skril, potlačil in kar naenkrat se njihovo življenje zdi drugačno, mogoče čudežno. Aleksandar, je kakšna stvar, da pa
lahko rečeva, da pa hipnoza ni prava rešitev? Kdaj recimo bi lahko hipnoza ne bila prava rešitev? Torej, vedno, ko nekdo ima kakršenkoli zdravstveni izziv, jaz priporočam osebi, poiščite uradno medicinsko pomoč. Pika. Tudi, če ima nekdo samomorilske misli, kadarkoli nekdo recimo ima neki izziv, ki je zdravstveno povezan, jaz mu priporočam obisk zdravnika, uradne medicine in raziskovanje vseh teh področij. Zdaj, če bi jaz iskal ljudi, ki so idealni za uporabo hipnoze, so ljudje, ki so pripravljeni na spremembo. Bolj ko je oseba v nekem stanju, vlogi igranja žrtve, manj je primerna za to, da bo rekla, zdaj bom pa jaz bila hipnotizirana. Ker vedno išče nek zunanji faktor, razlog za to, da se bo spremenila. In meni se dostikrat dogaja, da mi nekdo pride k meni in reče, Aleksandar, vse sem že probal, nič ne prime. Ali pa ena gospa je pripeljala moža, ki je bil odvisnik od alkohola, reka, ti si naša zadnja možnost. In dostikrat poudarim to, kar sem že rekel. Jaz sem samo nekdo, ki odpira usta. Sklece mora pa oseba sama narediti. Torej, bolj ko je oseba v vlogi žrtve, manj hipnoza lahko pomaga. Bolj ko oseba se zaveda, to življenje, ki ga zdaj živim, ne bom več živela, jaz sama odločam o svojem življenju in zdaj se odločam ali pa izbiram neko novo pot, novo življenje, ki jo bom sama kreirala, in takrat lahko hipnoza izjemno hitro, izjemno lahkotno naredi spremembo. V prvem primeru je pa naloga hipnotizerja, nekoga, ki te osebi pomaga, da jo premakne iz te vloge žrtve v vlogo, ko je odprta za neko spremembo in za nek rezultat. Aleksandar, kako pogosto vidiš v Sloveniji ljudi, ki so v vlogi žrtve? Mislim, cel čas. Ne? Tudi jaz sem kdaj v tej vlogi in se potem ulovim in rečem, to pa ni za mene. To razmišljanje mi ne koristi. In včasih so te vloge žrtve tako narejene, da imam upravičen razlog, ko se reče, recimo, stojim v koloni, to se mi pač dogaja in gledam nikjer nobenega, da bi kaj popravljal v tem razdrtem, razsutem cestišču. In potem se rečem, kdo je bil ta genij, da je zdaj razbil tukaj vse, nikjer nobenega delavca in zaradi tega jaz se vozim 2 uri do Ljubljane, prej pa sem lahko rabil 55 minut, pa še manj. In potem si rečem, Aleksandar, imaš čas, da poslušaš kakšno dobro vsebino, popravi tvojo energijo na nekaj pozitivnega, da potem kamorkoli prideš, boš tam v boljšem stanju, nehaj igrati to vlogo žrtve, tudi če se zdi upravičena. Ker če recimo nekdo reče, poslovni partner mi je zdaj ukradel 100,000 evrov. Ko mi poslušamo kot opazovalci, se nam zdi logično. Ta oseba upravičeno igra vlogo žrtve, ker je bila ukradena. Pomembno pa to, da se zavedamo, da ta vloga žrtve te osebi ne koristi. Kaj lahko naredi v tem trenutku, da sproži sodni postopek, da prekine odnos s tem poslovnim partnerjem, da išče načine, kako ta denar ponovno zasluži, pridobi na trgu in tako naprej. Vendar biti v slabem čustvenem stanju, upravičeno ali neupravičeno, nima nobene koristi. Slabo čustveno stanje, ki je posledica igranja vloge žrtve, prinaša dostikrat bolezni, prinaša slabe odnose, osebno in poslovno, prinaša manifestacije, ki so neželene. Dobro čustveno stanje, ko oseba reče, razumem, da se je to zgodilo, ker mi dostikrat, ko igramo vlogo žrtve, se postavljamo vprašanje, zakaj? Zakaj je on to naredil? Kako je lahko to naredil? Kako je lahko to naredil, je v bistvu zelo prikrito, zakaj vprašanje še vedno. Ja? In v tem procesu na koncu ni odgovora, naš nam kreira neko razmišljanje, neko misel. Torej, eno sporočilo sem dobil pred časom, ko je ena gospa poslušala, ko sem jaz z nekom delal, neko demonstracijo in potem reka, po 15 letih si želim, da bi moj partner se spet vrnil nazaj k meni.
po 15 letih. In ideja je bila ta, seveda, da ona cel čas razmišlja, zakaj je on šel stran. 15 let. Kako velika izguba časa je teh 15 let. Ko bi rekel, v redu, en del življenja se je zaključil, ne vem točno zakaj, še verjetno tudi ta partner ne ve točno zakaj, ker včasih ljudje naredimo stvari, ki niso racionalne, jih naredimo lahko v nekem efektu, kaj se zgodi? Potem mi izgubljamo dragocene trenutke, ker življenje je sestavljeno iz zelo omejenega časa in v tem omejenem času imamo vedno dve možnosti, da vsaki trenutek izberemo misel, ki nam koristi, kjer smo v nekem dobrem, lepem stanju ali pa neko misel, ki nam ne koristi. In zdaj, če se vrnemo na hipnozi, prednost hipnoze je ta, da lahko v teh stanjih, torej najbolj taka lahkotna, jaz sem že prej rekel, da hipnoza je lahko kjerkoli, torej v gami, v beti, v alfi, v teti, v delti. Vendar v teh stanjih, recimo alfa, teta, kjer se najpogosteje nahajamo takrat, ko zapremo oči, se nek ta upor malo umakne. Mi rečemo dostikrat, da je meja med zavednim in nezavednim umom poimenovana tako imenovan kritični faktor, critical faculty. In ta kritični faktor v bistvu nam dostikrat zavira neke lepe, dobre sugestije. Hkrati nas tudi ščiti pred slabimi. In v tem hipnotičnem stanju, neki rahli hipnozi, lažje potem mi naredimo neko transformacijo na plus. V bistvu lahko rečeva tudi, da pod hipnozo lahko določene programe, ki so nam nekoč služili, recimo, ne vem, ko smo bili majhni, mlajši, kakorkoli, in so nas, tako kot si rekel, nečesa branili, nas nečesa varovali, pa nam danes ne služijo več, ker nismo več majhni, recimo, jih v bistvu lahko na nek način, jaz bom zdaj po domače rekla, malo preusmerimo oziroma malo nove programčke naredimo, jim damo neka nova navodila, ne? Res je. Torej, recimo verzija letnik nas danes ne nujno rabi programe, ki jih je imel otrok, mi kot otroci, ali pa mi 10 let nazaj, mi 15 let nazaj. Torej, mi se nenehno spreminjamo z vidika tega, kaj potrebujemo, ne nujno pa spreminjamo način, kako mi delujemo. In prav to, da se zavedamo, to prepričanje mi je služilo takrat, danes mi ne služi več, kako lahko spremenim. Ta vrednota, ki sem imela takrat, mi danes ne služi več, kako lahko spremenim. To vedenje, ki ga zdaj izvajam, mi je takrat služilo, danes ne potrebujem več, kako lahko spremenim. Ker večina teh vzorcev je nezavednih, so avtomatizirani. Mi smo jih nekje na poti dobili in zdaj je ponavadi pravi lahko trenutek, da to spremenimo. Treba je pa, tako kot si rekel, narediti ta prvi korak in si želeti te spremembe, ne? Koliko recimo je rezultat odvisen od tebe in koliko od klienta? Zdaj, povedal si že, da v prvi vrsti, če pač ni pripravljena spremembo, potem verjetno gre težko vse skozi, ampak ogromno je pa odvisno tudi seveda od tistega, ki izvaja hipnozo, ne? Ogromno. Torej, jaz v resnici ne delam ena na ena, torej večinoma delam s skupinami. Imam pa tako, da poprečno enkrat na mesec, odvisno koliko uspem, imam en tak dobrodelni dan, ko pridejo otroci naših udeležencev, udeleženk k meni in največkrat ne pridejo prostovoljno. In zdaj jaz si rezerviram uro pa pol, torej 90 minut in večji del časa v bistvu odkrivam njihov model sveta, da iščem neko motivacijo. Torej jaz rabim najti željo za spremembo, ker hipnoza sama po sebi mi nič ne koristi, če ta oseba me posluša selektivno ali pa ne želi se spremeniti ali pa je celo tam prisiljeno. In tako da po prvi meri je odvisno od osebe same. In tudi dostikrat je tako, mislim, recimo ljudje, ki se prijavijo k meni na delavnice, niso ljudje, ki rečejo, čez 15 let bi se rada spremenila. So ponovadi ljudje, ki iščejo spremembo zdaj, oziroma bi si jo želeli že včeraj. In tudi dostikrat je ta delavnica povezana z neko investicijo in tudi investicija je nek pokazatelj, jaz bi rada naredila spremembo danes. Torej, želim si spremembo v čim krajšem možnem času, ker potem se lahko nekaj zgodi. Tako da
motiv, želja po spremembi je ključ do spremembe. Če oseba tega nima, ker jo je nekdo prijavil, mislim, to se tudi dogaja. Recimo, ena gospa je rekla možu, lej, sem ti plačala, sem te prijavila, ob tej uri bodi tam. In je prišel na našo delavnico in mogoče rabo nekaj časa, da se je sprostil, a potem se je sprostil in je videl potem neko vrednost. So počasih ljudje, vem, da se prijavi cela družina, ne, in potem pride recimo otrok, 1 uro ima zamude, 1 uro bolj prej gre, sam še vedno nekaj pobere. Torej, še zmeraj nekaj odnese. Tako da je težko jaz rečem zdaj, kaj je dobro, kaj je slabo, ne, v tem smislu, a je prav, da oseba pride in dobi nekaj dobrih sugestij, jaz pa cel čas dajem sugestije. Ljudje, to je moj skriti načrt vedno. Ljudje mislijo, ko mi delamo različne transe, ne, torej recimo tudi 90-minutne ali pa zdaj 5-urne, in ko recimo nekdo pride in reče, zdaj bom pa 5 ur v transu in kar naenkrat bom mogel biti zelo pozoren, da mi ne Aleksandar da kakšne dobre sugestije, ker moje sugestije so vedno usmerjene v to, da oseba se dobro počuti, da ima nadzor nad svojim življenjem, da izbere ali pa postavi sebe na čim višje mesto, ker dostikrat ljudje mislijo, da morajo vsem drugim pomagati, sebi pa ne. Ko pa oseba postavi sebe na prvo mesto, potem ima energijo, moč, sposobnost, da pomaga tudi drugim. To je isto kot na letalu, ko rečejo najprej sebi masko, potem tudi otroku ali pa ljubljeni osebi. Šele takrat masko, ker če oseba pol, ne vem, ni več sposobna, niti ne bo mogla dati ali pa pomagati drugim. Tako da ja, v bistvu odvisno je vedno od osebe in če oseba ni pripravljena, jo moramo mi pripraviti ali pa ji pomagati, da se želi spremeniti. Rekel si najprej dati sebe na prvo mesto. Tukaj se mi zdi, da sploh ženske v celicah družine imajo s tem velikokrat težavo ali pa morda dolgo časa tega ne naredijo, zato ker to povezujejo z egoizmom. Pa bi tukaj rekla, da ne gre za tisti klasičen egoizem, ne? Tako kot si zdaj le sam povedal, najprej sebi, zato da bom lahko tudi drugim, ampak če ti kot ženska ne boš v redu in zadovoljna in konec koncev srečna s svojim življenjem, verjetno tudi okoli tebe ljudje ne bodo, ne? Imam kar nekaj pohval mnen, ko točno to ljudje ne pišejo. Ena gospa je napisala, da nikoli ni nič dala nase ali pa vase, ne, tako v smislu investicija, ne, in reka, zdaj po tej delavnici imajo v moji družini več od mene. Ker dejansko, če je nekdo zagrenjen, če je nekdo v slabem stanju, če nekdo ne poskrbi za sebe, če nekdo nima energije, se ne more dati to energijo ljubljenim. Torej to, da nekdo poskrbi za sebe, je ne egoizem, temveč to je v bistvu ljubezen do sebe, in če oseba nima ljubezen do sebe, kako bo daje ljubezen drugim? Ne mogoče. Mi dajemo vedno to, kar imamo v sebi. In tudi pol smo mi zgled, če recimo naši najbližji vidijo, mama nikoli ne poskrbi za sebe, se samo razdaja, potem to isto življenje preslika nase v prihodnosti. Tudi jaz ne bom nikoli dal ali pa dala nič na sebe, in posledično seveda bodo to podobno življenje nekje v prihodnosti živeli. Prenašali naprej, konec koncev, ne? Bova šla tudi konkretno v hipnozi, v smislu, da razloživa, kaj se takrat dogaja s človekom in tako, da mogoče malo bolj približava ljudem, ki tega še ne poznajo. Bi te pa pred tem še vprašala, kako je z našimi najmlajšimi. Se pravi, vem, da je zelo veliko lahko hipnoza, tako kot si rekel, ta vsakodnevna, ne, da je zelo veliko tudi odvisna od nas staršev. In spomnim se, da si nekoč na eni delavnici rekel nekaj v tem smislu, ne, da naj ne govorimo otroku, ko zunaj malo zapiha, ne, obleci se, prehladila se boš, ne, prehladila se boš in tako naprej, ne, ampak da raje izberemo, ti je mrzlo, obleci se, ne, in ne kontra. Jaz sem si to prav zapomnila. Res je. Torej, ko damo mi sugestije, otrok sploh najmlajši so izjemno odprti. Torej, mi vemo, da
karkoli mi rečemo otroku, sploh do 5., 6., morda celo 7., 8. leta, nam verjame, sprejme dobesedno. Mi tudi poudarjamo doskrat, da najmlajši nimajo kritičnega faktorja. Torej, sprejmejo sugestijo kot dejstvo, kot fakt. In podoben primer kot ta, z tem, da se otrok prehadi, je tisti, ki je moče še širše uporablja, ko otrok nekaj začne nositi, ne vem, mleko, in potem reče starš, pazi, da ne boš polil. In potem on polije, reče, sem ti rekla, točno to, rekla si mu, naj polije, ker to, kar doskrat poudarjamo tudi pri hipnozi, mi vemo, da sploh otroci zelo težko zanikajo oziroma preslikajo nek negativen stavek v pozitiven. Mi recimo kot odrasli vemo, če piše ne hodi po travi, pač gremo okrog. Ker naredimo to spremembo oziroma to preslikavo. Pri otroku doskrat gre po travi, tudi če razume, kaj piše, ker je to za njega skoraj ukaz ali pa sugestija. In otroci so izjemno odprti za hipnozo. In tukaj je spet na starših, jaz doskrat rečem, mi imamo ne samo starše, tudi dedke in babice, ki pridejo zato, da potem vnukinjam dajo dobre sugestije, ki bi jih želeli že dajati prej svojim otrokom, ki so zdaj že odrasli. Zakaj? Zato, ker dobre sugestije je, kot da bi usadil neko seme, ki bo potem, ko bo otrok odrastel, morda dedka, babice ali pa staršev ne bo zraven, rabu kot neko varno zatočišče, ali pa tudi recimo, kaj se zgodi, ko recimo mi sadimo drevo, požene močne trdne korenine. In če mi imamo neko močno seme, neko dobro sugestijo, ki ima močne korenine v našem nezavednem, v nekih viharnih obdobjih življenja, nam služi kot zaščita, kot to, da kaj se zdaj dogaja? Zdaj obstaja ena izjemno močna hipnoza, ki je podprta z umetno inteligenco in to so v bistvu socialna omrežja in vse možne naprave in tako dalje. Te naprave so tako izjemne, da v trenutku, ko mi sploh ne rabimo danes več všečkati posnetka, AI točno ve, koliko časa se mi zadržimo na katerem koli posnetku in nam potem servira podobne posnetke in to gre čas mimo res neverjetno hitro. In težava je ta, da vsi ti posnetki zdaj in vsa omrežja otrokom še posebej napolnijo glavo z sugestijami, ki niso nujno koristne in jaz mislim, da je tukaj potreba po dobrih sugestijah najmlajši izjemna. Torej, in to lahko počnemo skozi pravljice. Mi lahko v pravljico damo neko sugestijo. Jaz se spomnim, da zdaj govorim že res veliko let nazaj, mislim 2009 ali 2010, me povabi ena šolska psihologinja v šolo, da pomagam enemu otroku v 1. razredu osnovne šole, ki je imel selektivni mutizem in jaz sem vse skozi pravljico naredil. Jaz nisem zdaj rekel, zapri oči, sprosti se, 10, 9, 8, 7, ne. Mi smo dejansko cel razred pripovedovali pravljico, kjer so bile sugestije zdaj medvedka noter v pravljici. Lej, medvedek, varen si. In potem cel razred je ponovil za mano, varen si. Medvedek, lej, v redu je tukaj, lahko govoriš. In se rekel, otroci, dajmo, lahko govoriš. In dejansko na tak način lahko mi skozi pravljico ujamemo pozornost, ker mi rabimo pozornost, če hočemo, da oseba sliši sugestijo in potem damo sugestijo, s katero oseba naredi neko želeno spremembo. Kaj bi rekel, da je lahko recimo sugestija za otroka, ki ga je recimo strah, ne vem, en večer prej, ker ve, da ima drug dan, ne vem, kakšne zaključne izpite, zdaj le bo kmalu konec šole, tega bo veliko, kakšni popravni izpiti, tudi vmes matura in tako naprej. To so sicer potem res, da tudi že najstniki večji, ampak če greva zdaj na recimo mlajše otroke, te, ki so še bolj odprti za to. V bistvu, za nekoga, ki je starejši, govorim za najstnik, je čisto klasična sugestija ali pa sugestija v neki zgodbi čudovita. Zelo težko dajem sugestije, ki so splošne, ker je fajn, da vprašamo osebo, da razumemo, kakšen strah sploh je in kako on strah ali pa ona strah naredi v svoji glavi. Kaj lahko naredimo je, da damo sugestije, ki vplivajo na počutje, da damo sugestije, ki vplivajo na vedenje in seveda na koncu, ko oseba nam razloži, kaj vidi,
pod sliko, lahko damo sugestije, ki tisto sliko naredijo nekoliko drugačno. Ali manjšo, ali smešno, ali damo neke pač malenkosti noter, ker oseba kar naenkrat ne more doživeti tega čustvenega stanja. Te teže, ki jo čuti pred tem, verjetno. Ne? Tako. Ker vsako čustveno stanje, ki ga mi doživljamo, je ponovadi tako narejeno, da mi pogledamo v naš notranji svet, tam si zavrtimo nek film, zelo na hitro, v par sekundah, in kar naenkrat čutimo nekaj. Ker jaz se spomnim še zdaj, kar nekaj let nazaj spet, mi pripelje ena mama svojih hčerki, ena je hodila v 9. razred, ena 7. razred, in obe sta imela strah pred testi, pred spraševanjem in testi. In ker sem jaz poslušal v njih dveh, mislim, da ena imela 1 trojko, druga so bile same 4 in 5, in ena imela, pa niti trojke ni imela. In ker sem jaz poslušal, kako se one pridno učita, vsak dan, ko prijeta domov, kako še nared disciplino imajo doma. Prvič sem bil šokiran, ker sem prišel jaz domov, sem rekel, kako je to mogoče? Ja, ker mi tega nimamo tako. Hkrati tudi sem začel razmišljati, da mi v resnici, tudi če to je praktično nemogoče, mislim, statistično kako drugače, še vedno se znamo prestrašiti. Torej, verjetnost, da bo ta oseba dobila 1 ali pa 2, je nič, in še zmeraj je bil strah prisoten. Ja. Tako da strah ni racionalen, je samo kreacija uma. In naša naloga v hipnozi je, da spremenimo te kreacije. Zdaj pa, če greva konkretno hipnozi, če bi recimo jaz imela zdaj to priložnost, da bi prišla na, recimo, da deva reči 1 na 1, da si bodo, ali pa ne, mogoče ravno ta delavnica. Kaj se zgodi na delavnici, kaj se zgodi s človekom med hipnozo? Velikokrat lahko verjetno tudi dobiš vprašanje, a bom zaspal, a bom vse slišal, kaj se bo okrog mene dogajalo in podobno, ne? Ja, torej izkušnja je tako. Jaz si predstavljam delavnico hipnoze, zdaj če govorimo v živo delavnici, kot en dolg hipnotični proces. Ta hipnotični proces se začne v trenutku, ko oni stopijo v prostor in se konča v trenutku, ko se mi poslovimo na koncu. To, kar se pa dogaja vmes, ko rečem, zdaj pa zaprite oči, je samo krinka za to, da so oni že prej dobili čim več sugestij. Torej, moja namera je, da oni dobijo sugestije takrat, ki jih ne pričakujejo, ker če jaz rečem nekomu, takšna kot si čudovita, ali pa si zaslužiš ljubezen, ta oseba bo rekla, ne, jaz si ne zaslužim ljubezni, ker sem bila otrok, so mi starši rekli in ne vem, kaj se mi je zgodilo in tako naprej. Ali pa si zaslužiš neko ubilje, ta oseba bo rekla, ne, jaz sem že 3. firmo zaprla, ne znam z denarjem in ne vem kaj. Zdaj pa, strah pred tem, da ljudje zaspijo, pač meni se dogaja. Imel sem enega podjetnika, ki je kupil vse moje hipnotične posnetke in jaz, ko sem rekel, zapri oči, sprosti se, on je že smrčal. Torej, ljudje včasih rabimo, tudi jaz ne nujno vedno vsak dan, se res prizadevam, da skoraj vsak dan naredim nek proces samohipnoze in se mi zgodi, da zaspim. Priznam, pač jaz si nastavim sicer budilko, da imam nek časovni okvir, kdaj bi rad, da zaključim moj proces, samo se mi zgodi, ker telo takrat rabi. Zdaj, v tem procesu, ki ga zdaj izvajamo, ko delamo daljše hipnoze, imajo tudi ljudje, ker je zelo težko biti na enem mestu 1,5 ure, brez se premikati. In sploh pa ne 5 ur. In zato imajo sabo neko ležalno podlogo, neko deko, da se pokrijejo in seveda jaz slišim, če kdo zaspi in zasmrči. Ker mi imamo različna možganska valovanja. Alfa je možgansko valovanje, je tisto možgansko valovanje, ko smo mi še bolj ali manj budni, samo smo neki rahli sproščenosti. Teta je že bolj globok tras in delta je pa že praktično spanje. In tukaj jaz naredim nekaj dihalnih vaj ali pa naredim kakšno pauzo, torej nekaj naredim, da osebo vseeno malo dvihnem nazaj, ne toliko zato, ker ne bi želel, da spi, ker tudi v spanju mi slišimo. Torej obstaja prav učenje v spanju, ko ljudje dejansko si dajo neko vsebino za neki jezik in se ga potem naučijo med spanjem. Bolj me moti to, ker potem se začnejo kakšne ozirati proti tej osebi, ker pa njih moti. Ja, ker zmoti lahko proces. Tako da, in kaj se dogaja? Jaz mislim, da zame je to nekaj najbolj dragocenega opazovati. Čudeže v skupini, vibracijo, kako se dvigne,
in energijo, ki jo ljudje nesejo domov. Zadnjo delavnico, ko smo imeli izzive, ker so ljudje prišli domov preveč dobre volje. In to resno govorim. Torej, smo imeli ena udeleženca, ki je prišel domov, hotel ženi razlagati, kako je bilo vse fajn, in ona ni hotela poslušati. Drugi udeleženec je rekel, da je prišel domov tako nasmejan, tako dobre volje, in žena mu reka, ko si z nami doma, nisi nikoli tako dobre volje. Torej, da smo preveč dvignili vibracijo in energijo cele skupine, sicer si k temu prizadevamo, k temu stremimo, samo mogoče je bilo preveč. Tako da jaz vedno ljudi pripravim, ko zaključimo delavnico, jih prosim, dajte zdaj, ko prijete domov, skrit nasmešek, da se dobro počutite. Ker ljudje včasih ne razumejo, kje ste bili. In to ni neko stanje, ki bi bilo izmišljeno. To je, jaz rečem, naravno stanje, ki ga ima vsak posameznik. Ker pogledate dojenčka, ko je sit in ga nič ne boli, kakšen trebušček, pa to. To je eden najlepših angelskih nasmeškov, ki obstaja. In to je čista sreča na enem mestu. In mi smo pozabili, ker kaj se zgodi? Mi imamo formule. Torej, zato, da sem srečna, moram odplačati kredit, moram shujšati, čakam, da otrok najde službo, ali pa celo, zdaj po novem, ni dovolj služba, ker itak jo lahko hitro zgubi že, da gre otrok v penzijo, takrat bom umiril. Ko bo otrok se upokojil, bom končno lahko umiril. Jaz bi pa rad, da ljudje začutijo, da so lahko srečni tukaj in zdaj, brezpogojno. Brez, da se mora nekaj izven njih spremeniti, da oni lahko čutijo mir, ali pa srečo, ali pa radost, ali pa veselje. In vsak, ki pride tja, jaz rečem, pride z nekim razlogom. Najti partnerja, izboljšati kariero, najti službo, shujšati, nehati kaditi. Mislim, res, vsak pride z nekim razlogom, ki je dosti zelo konkreten. Kdo prije včasih, ki ne ve, kaj bi, išče nek smisel, ali pa nekdo druga je poslal, recimo, ne vem, včasih starš kupi za otroka, recimo, zdaj sem jih imel primer. Žena za moža. Tako, žena za moža, ali pa tudi obratno, mož za ženo, ne, torej, to je, ne. Večkrat poudarim to, da razlog, zakaj ljudje pridejo na delavnico, ni razlog, zakaj ljudje pridejo na delavnico. Vedno je nek razlog, ki ga mi morda danes še ne vemo. Za nazaj, ko gledamo, se nam stvari poklopijo. Za naprej jih še ne moramo razumeti, kako se bojo poklopile. In moja želja je, da ljudje najdejo zdaj v zadnjem času prav ta mir v sebi. Da nehajo hiteti, iskati zunanje dražljaje, zato da bojo oni čutili občutek. In tudi, če gledamo, kako deluje zakon privlačnosti, kako deluje manifestacija, mi najprej čutimo občutek in potem gremo proti temu. Bolj, ko mi čutimo neko pomanjkanje, bolj smo oddaljeni od tega, kar bi radi. Ja, in sploh se mi zdi, da zdaj v tem tempu življenja in v obdobju, v katerem smo, je res morda že največja sreča ta, da znamo biti srečni. Res je. Ker se mi zdi, da je vedno več tega, tako kot si rekel, hitenja, norenja, zagrenjenosti, slabe volje, potem mogoče nekih izpadov nepotrebnih, ker ljudje predolgo zadržujejo in tako naprej, pa ni treba, da je tako. Ne? Kako bi rekel, Aleksander, da lahko vsi tisti, ki nas zdaj gledajo, poslušajo, pobliže spoznajo hipnozo? Torej, mi imamo brezplačno delavnico, ki jo izvajamo večkrat na leto, kjer predstavimo hipnozo na najbolj enostaven način in to lahko poslušajo, gledajo iz udobja svojega doma in od tam lahko ugotovijo, to je zame in seveda naredijo kakšen korak naprej, se seveda pridružijo tudi naših delavnicam v živo in prav živo lahko dobijo neko izkušnjo, ki je zame neprecenljiva in potem to prenesejo v svoje vsakdanje življenje. Torej, moja želja pa ideja je ta, da čisto vsak, tudi najmlajši, bi morali spoznati eno obliko samohipnoze ali pa hipnoze, tudi če se jim to predstavi skozi meditacijo, vizualizacijo, mentalni trening, autogeni trening, če recimo to nek športnik. In potem to unesti kot en pomemben del življenja. Mi sicer imamo oblike hipnoze, ki je hipnoza recimo na sprehodu, ko nekdo gre v gozd in tam se napolni z energijo gozda in tako naprej. Tukaj je neka taka specifika, ki je mogoče
v tistem sprehodu ne moremo doseči in zato vsakemu priporočam, da ne naredi ta test. In meni se je zgodilo, če dam ta primer, zgodilo se mi je tudi posledica tega, da meni je pomembna ta hitrost v življenju in včasih, če se mi stvari dogajajo prepočasi, potem želim pohitriti stvari in sem stal v kolonah, kar nekajkrat se mi je zgodilo pač to v lanskem letu in sem se pritoževal kar nekaj časa. Posledica tega je bila, da sem kar naenkrat imel kar nekaj neuspešnih projektov poslovno, da sem imel neko zdravstveno težavo, ki je zahtevala tudi operativni poseg. In potem, ko sem jaz to zaključil, sem rekel, Aleksandar, ti to učiš, ma tega ne živiš. In sem potem res konsistentno vsak dan šel skozi nek proces hipnotičnega pisanja, sem šel skozi nek proces samohipnoze in tako naprej in 14 dni časa sem rabil, da se mi življenje tako premaknilo na tako. Noro, kako hitro se lahko nekomu spremeni življenje. In jaz dostikrat rečem ljudem, recimo, če govorimo o tej brezplačni delavnici, prijavite se in samo te vaje, ko mi na tej brezplačni delavnici delamo, naredite sami ali pa skupaj z mano na tej delavnici in preverite, kako se bo življenje začelo spreminjati. Ker potem, tudi ko mi pričakujemo izboljšave, je to signal vesolju ali pa Bogu ali pa naravi, karkoli oseba verjame, sem pripravljena, da se nekaj spremeni v mojem življenju. Sem odprta na neko spremembo, na neko izboljšavo in potem se to zgodi. Nekoč mi je ena gospa rekla, ne bom tega nikoli pozabila, imela je nesrečen zakon, ona je bila zelo nesrečna v tem zakonu, nisi mogla predstavljati, da bi ostala sama, da bi se ločila, to je bilo za njo nepredstavljivo, hkrati je bila pa tako zelo hudo nesrečna. Ne? In spomnim se, da je rekla takrat, ravno tako na eni od delavnic, da super, da more pogledati z druge perspektive in da ne sme biti v vlogi žrtve, vendar, ali to zdaj pomeni, da pa ona ne bo več čutila tega nezadovoljstva, ker ona je žalostna, ona je nesrečna in ona si to more dovoliti, da čuti, ker če ne bo pa to nekam potlačila in bo še huje. Kaj bi rekel? Torej, vsak čuti te občutke kdaj. In tudi ne moramo biti roboti, da nič ne čutimo, ker potem ne bi bilo življenje in če bi imeli sam plus, potem ne bi znali ceniti tega plusa, ker bi bilo že dolgočasno. Torej, mi gremo lahko v katerikoli občutek. Vedno se vprašamo, koliko mi to služi, ker recimo v občutku jeze mi lahko najdemo moč za spremembo. V občutku žalosti lahko najdemo kakšen navdih, inspiracijo. Torej, vsi ti občutki so lahko koristni. Meni je bolj vprašanje, kaj ta občutek zdaj v tem trenutku prinaša, koliko časa ga imam in če to več časa traja, jaz sem prepričan da ljudje potem tudi trpijo. In ne samo ona, tudi verjetno potencialni mož ali pa mož, ki ga ima takrat. Mi smo imeli primer, en podoben primer sem imel pred leti na coachu, je prišla ena udeleženka, ki se je pač zunanje javila, da bi rada izboljšala svoj odnos in je rekla, jaz se bom ločila, ko bo sin 18 let star. Torej, vi se morate predstavljati, kakšno je življenje za partnerja, ker vsakič, ko ga ona pogleda doma, vidi še toliko dni. Samo še toliko dni sva skupaj. Ona je že v planu, nizkem štartu, to je zdaj otrok, ki bo še v osnovni šoli. To pomeni, to je bil nizki štart za odhod, ne pa nek odnos, ki mogoče bi lahko oba osrečeval. Tako da ne tlačimo občutkov, torej ne bomo rekli zdaj, ko je nekdo v slabem stanju, mu nič ne koristi, če reče, jaz sem super, torej da ima nek lažen obraz ali pa masko, ker to ne naredi transformacije in spremembe. Reče, v redu, v tem trenutku imam odnos, ki mi ne koristi. In sem žalostna, upravičeno. In vprašanje je zdaj, kaj pa jaz lahko zdaj naredim, da se to spremeni. In največkrat rečem ljudem, če si ona želi, recimo, da bi se mož spremenil, ne se sama spreminja. Bolj, ko si hitro nekdo želi spremembo nekoga, ki ga ima rad, ker danes imam jaz
izjemne izzive, ki prihajajo ljudje k meni z starejšimi otroki. Torej otrok, ki je 18, 19, 20, tudi 30 in starš ne ve več, kako mu pomagati. In jaz doskrat rečem staršu, bolj ko si želi, recimo, ko imamo nekoga, ki ima sina, ki je odvisnik. Bolj ko si želiš, da to se otrok spremeni, bolj se ti spreminjaj. Izboljšuj, delaj na sebi. Ker več orodij, ko nekdo ima, lažje lahko pomaga. Torej, spet se vrnemo nazaj, ne? Mi lahko na koncu spreminjamo samo sebe. Ko spreminjamo sebe, imamo neverjeten vpliv na druge. In zmotno je prepričanje ali pa napačna izjava kakšnega, ki reče, jaz sem pa zdaj 60 let stara, zdaj pa mene se pa to več ne da spreminjati, jaz tako, ka sem, vse, če sem bila teh 60 let v redu, bom pa tudi še naprej. Ne? Starost nima tukaj popolnoma nobene prav zelo velike funkcije v resnici. Ne? Želja je tista, ki mora biti. Ja, torej na tej, recimo, daljši delavnici hipnoze je naša najmlajša udeleženka stara 15 let. Lani smo imeli udeleženca, ki je star 93 let. Wow. Imamo pa enega udeleženca, ki je zdaj, mislim, da 86 star, ki je z nami že 2 leti in on se je prijavil. Mislim, on pride in napiše, jaz iščem sredstva, rabim, če se zdaj prav spomnim številke, 500,000, je rekel, jaz rabim 500,000 evrov za nek projekt, in jaz njega gledam in se rekel, jaz ne vem, kako lahko hipnoza pri tem pomaga. Rekel, ne, jaz bom to naredil. In potem on je uporabil eno tehniko pri hipnozi, ki se imenuje gamma. Torej gamma pomeni, da mi recimo klasična hipnoza je, ko gremo mi v alfa ali pa teto. Torej zapremo oči, se sprostimo, gremo v neko tako pač dost sproščeno stanje. On je šel pa v gamo. In potem je čez 1 leto rekel, Aleksandar, jaz sem dobil ta denar. Jaz nisem mogel verjeti. In ko ga nekdo pogleda, nikoli mu ne bi rekel, da ima 86. Ne? In jaz mislim, da starost, ne? Mi doskrat rečemo, da je samo številka. Ma prav to, da nekdo skozi skrbi za svoje možgane in seveda tudi za telo, torej te 2 stvari sta zelo povezane med sabo, mogoče o tem nismo niti kaj dosti govorila, vendar mi zelo težko gremo v dobra čustvena stanja, če smo v telesu, kjer se ne dobro počutimo. Torej, telo je tempelj duše. In v temu procesu, ko recimo programiramo mi vemo nekaj, da če ljudje dobro spijo, dobro jejo, imajo dovolj hidracije, potem bodo tudi aktivirali nek model sveta, ki je bolj spodbujajoč k željenemu rezultatu. Če nekdo recimo je neprespan in brez energije, potem se tudi aktivira nek del modela sveta, ki je lahko žaljiv, pač zamiri ali pa celo igra večkrat vlogo žrtve. Torej, ljudje zmanjšamo takrat igranje vloge žrtve, ne, ko smo v dobrem stanju, tudi fizično, ne samo umsko. Ne. In zdaj še enkrat, da poudarim to vprašanje, ne, skrivnost, ker to je eno področje, ki res veliko proučujem, ne, kako živeti čim več časa, ne samo zaradi sebe, ker jaz verjamem, da če želim ljudem pomagati, moram imeti res veliko energije. In tudi jaz, ko pridem jaz v dvorano, ko recimo začnemo mi delavnico, ne, ki traja lahko 3-4 dni, ne, jaz vidim energijo ljudi in jaz, če nimam energije, da se ta vibracija dvigne cele skupine, jim ne morem pomagati. In kolikoli boste vprašali, ko nekdo komi čaka, da gre v penzijo, odšteva, ne? In potem v tisti penziji se zgodi mentalni in fizični odklop, je ta oseba doskrat zelo hitro potem že v neki drugi dimenziji. Ljudje, ki dolgo časa živijo, imajo ponavadi neke ideje, cilje, želje, so aktivni fizično, mentalno in to jim tudi pomaga, da potem živijo še veliko, veliko let. In ne samo to, da živijo veliko let, da so ta leta kvalitetna. Ne? Ker eno je to, da nekdo ima moč, da gre in sam skrbi za sebe, drugo je pa to, da recimo nekdo živi neko življenje, ki mogoče sicer diha, ne, pa srce bije, pa ni pa to mogoče sansko. A bi lahko rekel, Aleksandar, da smo pač različni ljudje na splošno, v smislu smo tisti, ki
probamo vedno videti poln kozarc, ne? Veš, kako je s polovico, lahko je prazen, lahko je poln, lahko, ne vem, probamo v neki takšni situaciji, ki nas iztiri, tako iskati neko rešitev, in pa potem, da so na drugi strani ljudje, ki so pa večno v vlogi žrtve. A bi to lahko popredalčkala ali gre za stvar odločitve? Smo pač vsi enaki, potem se pa na poti odločimo, v katero smer nas bo odpeljalo. Bi se zdaj spet malo posplošujeva. Torej, zdaj, če bi recimo ljudi opozovali, bi lahko rekli, ta igra pretežno vlogo žrtve, ta sprejema odgovornost za svoje življenje in to lahko hitro prepoznamo. Vendar kdorkoli lahko v nekem trenutku naredi spremembo. No, to se mi v vsakem zdi, trenutku ključno, lahko ne? vsak naredi spremembo. Da ni izgovora takšen pač sem. Ne? Tako. Vsi imamo ta potencial v sebi, tako kot so rekel, vire imamo v sebi, da to spremembo lahko naredimo. Moč nezavednega uma. Knjiga. Se mi zdi, da tudi to je lahko že en dober začetek za nekoga, ki naju zdaj le posluša, da si naredi en tak lep uvod v to, kaj pravzaprav moč nezavednega uma sploh je. Tako, to je knjiga o hipnozi, ki dejansko opisuje, kaj je to hipnoza, kako dejansko hipnozo izvajamo. Poudaril bi samo to, da ko sem to knjigo pisal že kar nekaj let nazaj, sem istočasno pisal 3 knjige. Hipnoza 1, Hipnoza 2, Hipnoza 3. In jih imam v torej 2 in 3 imam napisano v neki beta verziji, ma nikakor ne pride na vrsto. Tako da v tem trenutku, ker se tudi knjiga sklicuje nadaljevanje, 2 in 3 še ni zunaj, se pa v neki bližnji daljni prihodnosti Obeta tudi nadaljevanje te knjige in zato sem rekel, pač tisti, ki želijo neko osnovo ali pa neko temeljno znanje hipnoze, naj seveda preberejo knjigo, tisti, ki želijo močno nadaljevanje ali pa poglobljeno znanje, pa ne se prijavijo potem na delavnico. Brezplačna šola hipnoze je torej delavnica, na katero so vabljeni, da se lahko s hipnozo bližje spoznajo. Kaj pa bi rekel Aleksander za konec, kaj bi si želel, da čisto vsak, ki naj jo je poslušal od začetka do konca, odnese od tega pogovora? Kaj bi jim svetoval? Torej, prvič, če želi kdo na to delavnico, mogoče davaš sam še povezavo. Torej, povezava je mastermindacademia.com, poševnica Siol hipnoza. Torej midva sva zdaj v Siolovem podcastu, ne? Torej, Siol hipnoza in tam dobiste povezavo, link, se prijavite, je povsem brezplačno, brez obveznosti in lahko spoznate moč hipnoze. Če strneva, to, kar sva danes govorila, je to, hipnoza se dogaja cel čas in mi sami smo kreatorji našega življenja. Vsaka misel, vsaka beseda, vse, kar se dogaja čez naš dan, šteje. Mi ne moremo zjutraj narediti 10 minut hipnoze in potem se usedemo v avto in celo pot jamramo. Prijemo v službo in se cel cajt smilimo sami sebi, igramo vlogo žrtve. Prijemo domov in spet igramo neko vlogo, ki nam ne koristi. Zakaj? Ker je vse hipnoza. Mi tudi, ko gremo na WC, ne, ko sedimo na školjki, imamo misli, ki vplivajo na naše življenje. In še enkrat poudarjam to, kar sva res dobro se dotaknila, to je, ne rabite biti skozi pozitivni, ker jaz nisem in ne poznam nobenega. Torej, jaz sem spoznal in Tonija Robinsa v zaodrju in doktora Richarda Benderja, so ustanovitelja NLP-ja, številne mentorje in sem ugotovil, da ti ljudje so enkrat plus, enkrat minus. Torej, človeško je biti kdaj v slabem stanju. Ključ pa je, da iščemo vedno znova načine, kako se premaknemo v boljše stanje, kako vidimo lepoto življenja, kako vidimo priložnosti v življenju, kako vidimo moč, ki jo imamo mi, zato da kreiramo svoje življenje. In kjerkoli je ta oseba danes, se lahko njeno, pa njegovo življenje spremeni na bolje. Treba je sprejeti odločitev, da grem naprej v novo življenje. Začenjam znova. In starost ni pomembna, pomembna je odločitev, želja za spremembo. In še enkrat poudarjam, če je nekdo, ki ima nekoga doma, za katerega bi rad, da se spremeni, in ne se on sam spremeni. Če pa se mu zelo mudi, da se ta oseba doma spremeni, ne se on zelo, zelo
sam spremeni. Še vedno pa sam. Aleksandar, hvala za ta pogovor. Še bi s tabo sedela, zato ker mi je mogoče mečkano žal, da se nisva dotaknila sicer tudi tvoje poti, zakaj sploh si začel se s tem ukvarjati, tako da to bom prišparala za kdaj drugič. Hvala za vsa ta pojasnila. Dejva morda samo še enkrat ponoviti link, torej kje se lahko prijavimo na brezplačno delavnico. Torej, povezava je mastermindakademija.com, poševnica, Siol, hipnoza. Zdaj pa imamo. To je ena beseda, Siol, hipnoza, ena beseda in na tej povezavi sam napišejo ime, priimek oziroma pač kontakt, mail, ne, in dobijo potem dostop do brezplačne delavnice. Super. Še enkrat najlepša hvala, zdaj vem, da imajo vse, midva pa se še pogovorijo ob kakšni drugi priliki. Hvala. Hvala lepa.